Umetniki so luči zasvetile na prvi decembrski dan. Županji Martini Legan Janžekovič so jih pomagali prižgati otroci. 3, 2, 1! Super! Naša osvetlitev, tudi letošnje leto, na nek način sem našim občanom in obiskovalcem pričara praznično vzdušje in vse tisto, na nek način, kar nas spominja na otroštvo, na tiste vznesene, tople trenutke, ko smo brezskrbno praznovali in pričakovali božične ter novoletne dni. Dogodek so popestrili s plesno skupino Metliškega vrtca, otroško predstavo in stojnicami lokalnih ponudnikov. Podobno razposajeno je bilo tudi v Semiču, kjer so pripravili mladostno razigran prižig lučk. Zato ni manjkalo smeha in glasbe ter seveda kulinarike. Kot izgleda, naši ljudje to želijo in potrebujejo in veseli smo, to je se namreč odraža na obisku, veseli smo, da je tako, zato tudi vztrajamo že drugo leto in mislim, da bomo kar tradicionalno ohranili prižig lučk. Zaradi deževne sobote so dogodek v Črnomlju preselili v kulturni dom. Med drugim so pripravili tržnico rokodelskih izdelkov in domačih dobrot, otroke je pozdravil in obdaril celo Miklavš. Ma slučajno je šel tudi mimo, pa sem ga kar vstavil, ne? Ni šlo drugače, moraš biti včasih kar na cesti, pa kar stopreš, pa je. Otroci so pridni in verjamem, da tudi kadar kakšno neumnost naredijo, ne naredijo tega za nalašč, ampak je to samo pač... Ker so otroci, ne? V vseh belokranjskih občinah napovedujejo pester in dogodkov poln december.